Potovanja pomenijo, da svet vedno bolj postaja tvoj dom. Pomenijo svobodo in globok vdih. Rada vodim, ker si želim, da bi tudi vi z mano doživeli ta občutek. Najljubše mi je spoznavanje domačinov, pa spoznavanje njihove kulture, življenja. Bistvo potovanj je spoznavanje domačinov, njihove kulture in zapuščine. Stopimo iz vsakdana, naredimo korak naprej in klopimo svoje čute. Ta občutek nas bo ponesel v vesolje.